Lep pozdrav vsem na novinarski konferenci Milana Olimpije pri prvo tekmo Eurolige. Olimpije letos pripada ta recimo čast, da ima celo priložnost igrati odlično tekmo Lige in sicer z Makabijem v četrtek v Tel Avivu ob 21. v njihovem času. V Tel Avivu potujemo v sredo zgodaj zjutraj. Naredimo pa tudi en odprt trening še pred tem, ker vem, da vas zelo zanima. To pa bo zadnjih 15 minut v torek zvečer in sicer treniramo od 18.30 do 20.30. Zadnjih 15 minut bo odprtih za medije. Predlagam kar, da začnemo z bistvom. Jure, prva tekma, kaj se pričakovanja? Lep pozdrav vsem. Tekmovanje se začenja, gremo v Makabiju, v Tel Aviv, ki je sigurno en od, bi rekel, ekip, ki kandidira za Final Four. Ja. Mi smo jih pogledali v par tekmah, igra tudi toplo, hladno, vsekakor pa imajo ekipo z izvrstnimi posamezniki in bo igrali vse bolje in bolje. Mi imamo svoje probleme, tako da se še zmerom v večji meri ukvarjamo sami sabo, na žalost. Imamo tudi vse probleme, malo poškodovani, to pomeni, Ilijevski je out za naslednjih 7 do 10 dni. Zdaj sanja bomo pa videli zelo v teh dneh, kakšni meri je, da oziroma ta poškodba hrta, koliko časa bo potreboval, da se vrne nazaj. Tako da, ne glede na vse, mi gremo tja odigrati čim boljšo tekmo. Moramo se pač skozi te tekme, ki prihajajo, v bistvu izkoristiti se tekme tudi za nadgradnjo, za naš napredek. Mislim, da smo še v veliki meri v zadi za temi ekipami, ko smo sami imeli veliko videli z zadnjo tekmo našo z Zadrom. Tako da nas čaka dost dela in vsekakor je, kot je že rekel Matevž, čast igrati tako tekmo. Ja. Moramo narediti vse, da pokažemo, da pred celo Evropo, da smo dobra ekipa in moramo to tekmo se enostavno stepsti in pokazati pravi karakter. Hvala, Jure. Saša, še iz stolišče, kapitana Mirata. Neč, lepo dobro, z moje strani. Sigurno nas ne čaka lahka tekma, ampak ostaj pove, za kakšno ekipo gre. Probali bomo popraviti bled vtis tistega prvega kola NBA lige. Imamo določene težave, ampak šli bomo 100% maksimalno agresivno in bomo videli, kaj bo to prineslo. Probali bomo biti tudi do samega konca in potem mogoče izkoristiti našo priliko, če se vam ponudi. Hvala, Sašo. Predlagam, gremo kar na vprašanja. Sani bo vseeno prišlo zdravo. Bomo videli, ja. Mislim, da bo, ampak on danes ni treniral, ima te bolečine v hrbtu, tako da bomo videli, kako bo. Mislim, da ta bolečina pojenja, da je njegova gibljivost. Tako da res ne vem, no. Še eno vprašanje je to za vzadju, da to posledica nevrjavnosti, pač ali sam začne. Daj, gremo.